Ja, s čim začeti? Jaz sem zelo vesel, da sem del tega projekta. Počutim se malo bolj domače kot v klasični pedagoški srednji, ko je kolegica Emily razlagala pravzaprav koncept, kako si umetniki predstavljajo koncepte učenja. Sem prišel na asociacijo, da so to točno take predstave, kakršnih v šoli ne najdemo. In tudi v klasičnih didaktičnih, metodičnih pristopih praviloma jih ni. Ali so sploh prenosljivi v šolo ali niso, to je drugo veliko vprašanje. Mislim, da v veliki meri niso. V razredu, v učilnici se take stvari ne dajo delati. Res pa je pravzaprav, da je tist neizkoriščen prostor, ki ga pri nas silno pogrešamo in o katerem zdaj nekaj slišimo, sodelovanje šole z umetniki, umetniškimi institucijami. Se pravi, najti samo prostor v predmetniku, prazen prostor za to, da učenci, dijaki grejo ven iz šole in da v nekih drugih okoljih delajo na drugačen način. No, moje predavanje ima naslov, kot vidite, umetniško doživetje kot prostor emancipacije ustvarjalca in odjemalca umetnine. Temo sem pravzaprav zasnoval kot teoretično, ampak to predavanje bom poskušal malo bolj obrniti na glavo, tako da bodo zadeve predvsem zelo na kratko teoretično prikazane, potem pa predstavljene na praktičnih primerih dela, ki ga že več let skupaj z kolegi iz vrtca Vodnat in pa gostujočimi umetniki poskušamo izvajati. Zdaj, prva ideja, s katero se bomo nakratko spoznali, je pravzaprav ideja emancipacije. Ta bo nekoliko drugačna, kot emancipacijo definirajo recimo Paolo Freire, Giroux, ki jih je omenjala Emily. Rancière je postavil pravzaprav bistveno bolj radikalne ideje. Seveda, vprašanje se postavi, kako jih realizirati potem v konkretni situaciji. Ampak poskušamo pokazati pravzaprav, kje je ta glavna poanta teh novih pogledov na emancipatorično možnost, v bistvu vzgoje preko umetnosti. Druga stvar, pravzaprav, ki jo sam dodajam, je pravzaprav, da Rancièrov pogled recimo na recimo temu vzgojo, pa tudi na umetniško izkušnjo, pravzaprav zato, da bi bil uporaben, terja določene dodatke. Ne? Jaz bom na njegovo teorijo poskušal obesiti nekaj podobnih konceptov, konceptov, brez katerih pravzaprav takšen tip, recimo temu odnosa, po moji oceni, kot ga je Rancière opisal, on je zelo provokativen, zelo rad malček tudi pretirava, ne? Preprosto v, recimo, ne v galerijskem prostoru, ne v, recimo, neki pedagoški instituciji ne bi bil izvedljiv. No in na koncu, kot sem rekel, bom poskušal prikazati tri primere, pravzaprav primere treh dejavnosti umetniških v vrtcu Vodnat, ki imajo pravzaprav, katerih značilnost je, da prikazujejo tri različne lege, preko katerih pravzaprav vstopa otrok v umetniško izkušnjo. Zdaj, prva je tista klasična, ko je otrok soočen z določeno umetnino, ki ga nagovori in ki jo na nek način po svoje predela. Drugi primer bo, ko otroka spoznavanje določenih umetniških praks pripelje pravzaprav do želje, da bi sam uporabil orodja, ki jih je spoznal in sam nekaj ustvaril. No in tretji je primer, ko otrok pravzaprav dejansko izrazi svojo željo, potrebo, da z umetniškim jezikom pravzaprav posreduje neko družbeno kritično sporočilo v nekem javnem prostoru, se pravi ne znotraj zidov institucije, kar pravzaprav bi lahko štel za uresničenje te emancipatorične vloge umetnosti. Za tiste, ki ne veste, akterji vseh teh primerov bodo otroci stari 3 do 5 let, tako da ne bo pomote, da gre za kakšno drugo ciljno publiko. Da bi sploh lahko govorili
začel govoriti o emancipatorični funkciji umetnosti, bi začel pravzaprav z tole schemo. Silno je sorodna pravzaprav načinu, kot je, kot ste prej kolegici predstavljali, pravzaprav njuno razumevanje umetnine. Spomnil se boste, da ste obe omenjali, da je za njo umetnost komunikacijska izkušnja. Tisto, kar bi sam rad pri tem pokazal, je, da znotraj pravzaprav te komunikacijske izkušnje so udeleženi v to komunikacijo v vseh legah pravzaprav aktivni, če gre za umetniško doživetje. Če niso aktivni, potem pravzaprav se nič ni zgodilo. Aktivni je seveda umetnik, ki ustvarja svojo intuicijo, ki poskuša izraziti pravzaprav neke svoje ideje. In aktivni seveda je tudi odjemalc umetnine, gledalc, poslušalc, ki poskuša razumeti to sporočilo in predvsem, kot bo se videli na nadaljevanju, ki ga poskuša povezati pravzaprav s svojim konceptualnim okvirom, z svojim življenjem, z svojimi izkušnjami. Ne? Če se to zgodi, potem seveda v določenih verzijah, sploh če imamo recimo galerijsko delo, ker sodelujejo umetniki, je to pravzaprav tista dobrodošla izkušnja, ko seveda ta interpretacijske izkušnje odjemalci pravzaprav vračajo nazaj k umetniku in tako pridemo pravzaprav do tega sklenjenega kroga, ki je nekakšen ideal pravzaprav tega, če mu rečemo prava umetniška izkušnja. Zdaj, drugo vprašanje, ki bi ga odprl, je vprašanje, zakaj se bojimo pravzaprav umetnosti v pedagoški praksi, klasični pedagoški praksi. Po moje sta pravzaprav dva razloga, strukturna, ki sta ključna, seveda, razloga, ki sta vezana na klasično pedagogiko. Prvič, seveda, klasična pedagogika razmišlja o vzgoji kot o nekem relativno načrtnem procesu, kjer pravzaprav vemo, kaj želimo doseči, izberemo metodo in seveda z gotovostjo trdimo, kako bomo po določenih etapah v neki časovni enoti prišli do točno določenega cilja. Prava umetniška izkušnja seveda je izrazito odprta in nepredvidljiva. Če to ni, potem to ni umetnost. Ne? Se pravi, ta strah, da nas bo umetniški postopek pravzaprav peljal stran od nekega zaželjenega pedagoškega cilja, je pravzaprav latentno prisoten. Še bolj pa je ta strah prisoten zaradi tega drugega razloga. Namreč, ko govorimo o pedagoški praksi, imamo v mislih pravzaprav predstavo, da so otroci, mladosti, ki se pravi učenci, dijaki, tudi študentje, pravzaprav osebe, ki so še nezmožne samostojno pravzaprav se soočati z umetnino, ki jim je treba to pomagati, razumeti, razložiti in tako dalje. Ne? In ker je temu tako, seveda, pridemo potem do tistih klasičnih metodičnih rešitev, ki so značilne za klasičen pouk umetnosti. Ali da imamo pouk o umetnosti namesto pouk s pomočjo umetnosti, ali da umetnost, če jo že predstavljamo, razlagamo na izrazito direktiven način, ne? Se pravi, da ja ne bo gledalc kaj drugega videl kot tistega, kar mi mislimo, da je umetnik želel povedati, ne, ali pa izbiramo umetnine, ki so same po sebi pravzaprav izrazito direktivno narejene. Ne. Paradigma tega recimo je literatura za otroke, ne, kjer se iščejo kratke zgodbe, ki se morajo zaključiti z jasnim sporočilom, da ja ne bi kdo razumel zadevo drugače. Ne. Vse to seveda so razlogi zaradi česar pravzaprav v takšnem konceptu pravzaprav razmišljanja o vlogi umetnosti preprosto takšen model ne more pripeljati do emancipatorične prakse. No, Rancière je pravzaprav zaslovel najprej z knjigo z naslovom Nevedni učitelj, v kateri je poskušal pokazati oziroma postavil je hipotezo, da je pravzaprav pedagogika tista, ki je zato, da je povzdignila moč učitelja, ne, naredila predstavo o neumnem učencu, ki sam ne more odkriti pomenov, zato rabi učitelja, ki mu bo seveda te zadeve razložil. No in, ko je ta knjiga postala uspešnica, v njej se pišejo monografije, ne, in se razlagajo, je bil Rancière naprošen, da bi na podoben način pripravil tudi tekst, ki bi razlagal odnos med odjemalcem umetnine in umetnino samo,
No, in tako smo prišli pravzaprav do tega besedila Emancipirani gledalec, v katerem Rancière pravzaprav razloži svoj pravzaprav pogled na to, kaj je emancipacija. Rancière tukaj pravzaprav nasprotuje klasičnim kritičnim teorijam, ki jih je omenjala Emily, recimo kot je Freire, Giroux. Pravi pravzaprav, da je njihov princip bil v tem, ne, da si prizadevajo za emancipacijo vzgajene osebe na način, da ji sami pravzaprav pomagajo razumeti, razložiti, kako se lahko postavi na lastne noge. Ne. Zdaj, osnoven koncept je seveda opolnomočenje ali scaffolding, ki ga je omenjala. Ne. To so pravzaprav termini, s katerimi operira ta klasična teorija. No, Rancière pravzaprav zadevo obrne nekako radikalno na glavo. Ne. Pravi, če je v klasičnih teorijah emancipacije veljalo, da je emancipiranost končni produkt nekega procesa, ne, potem on postavi tezo pravzaprav, da mora biti emancipiran odnos do vzgajane osebe, pravzaprav začetek procesa. Pravi, mi moramo izhajati iz tega, da je oseba, ki jo vzgajamo, sposobna se učiti, sposobna iskati, prepoznati pomene. Mi seveda pri tem pomagamo z določenimi sredstvi, jih motiviramo, jih včasih usmerjamo, nikoli pa jim ne pravzaprav prenašamo nekih gotovih sporočil. To seveda terja, da sprejmemo odjemalca umetnine, pa tudi ustvarjalca, kot torej zmožnega smiselne interpretacije umetnine, kot predpostavko, ne pa pravzaprav kot nek končni dosežek, recimo, in do umetniškega dogodka. Drugo, seveda, kar izhaja iz njegove teorije, je, tudi o tem smo danes že nekaj slišali, da dostopnost, pravična dostopnost do umetnosti ni samo stvar pravzaprav fizičnega omogočenja nekega, recimo, galerijskega prostora ali kaj podobno, ne? Ampak, da je v tem, da zagotavlja takšne oblike ustvarjalnosti in predstavitve umetnosti, kot je malca pripoznava, v bistvu sprejema, kot bitje zmožno vstopiti v interakcijo z umetnino. Se pravi, način prezentacije mora biti tak, da pravzaprav na odjemalca gledamo kot na pravzaprav zmožno, kompetentno bitje in seveda s tem je kuratorska vloga, vloga recimo galerijskega pedagoga seveda bistveno drugačna od tistih klasičnih pristopov. Dajmo si pogledati nekaj takih klasičnih citatov, takole piše Rancière, med drugim, umetnost mora sprožiti akcijo refleksivnega soočenja z resničnimi eksistencialnimi problemi bivanja in pogled usmeriti izza simulakarskega videza podob na način, da jim podari vidnost in slišnost govora, ki razpravlja o skupnem. Se pravi, od umetnika pričakujemo, da pravzaprav izpostavi določene teme, določene probleme, ki so bistveni, esencialni, ki so pravzaprav eksistencialni problemi, razlage pravzaprav pa išče tako umetnik sam, kot vsi tisti pravzaprav, ki se s to umetnino srečujejo. Nadalje piše, umetnik ne sme poučevati občinstva, ampak je dolžan ustvariti predstavo, ki ni prenos umetnikovega vedenja ali diha na gledalca. Je tista tretja stvar, katere lastnik ni nihče, katere smisla nima nihče v lasti, ki je med njima in pri tem zavrača vsakršen identičen prenos, vsakršno identičnost vzroka in učinka. To se mi zdi tudi ena od ključnih zadev. Danes smo večkrat pravzaprav naleteli na en pojem, termin, ki se mi zdi, da ni najbolj posrečen, ker zelo hitro pripelje pravzaprav do napačnega razumevanja. To je ponotranjenje. Ne? V resnici, pravzaprav, ko slišimo za pojem ponotranjenje, imamo predstavo, aha, tu je zdaj nek pomen, ne, ki ga jaz nekomu dam, da ga on uskladišči recimo v nek svoj spomin in iz njega pač potem nekaj naredi. Ne. Tisto, kar je za umetniško izkušnjo bistveno, je, da to sporočilo, ta zgodba, ki jo gledalec razbira, mora pravzaprav postati del njegove lastne življenjske zgodbe. Ne, ne gre za ponotranjenje neke vsebine, gre za to pravzaprav, da
gledalca pripravi v situacijo, ko neko sporočilo sooči z svojimi življenjskimi izkušnjami, ga vgradi v te izkušnje in iz tega naredi pravzaprav svojo osebno zgodbo. Ne. Seveda, ko so moji predhodniki uporabljali besedo ponotranjenja, so pravzaprav razmišljali o tem. Ne. Vsaj, kolikor sem jaz razbral ta pomen. Skratka, prava zgodba se dogaja pravzaprav umetniku, ampak dogaja se tudi gledalcu. In ideal ni v tem, da je zgodba gledalca identična zgodbi umetnika, ker potem pravzaprav je umetnina mrtva. Ne? Umetnina je živa toliko časa, dokler proizvaja pravzaprav različne zgodbe in zgodbe s pomenom, ki seveda služijo nekim, rečemo temu, namenom, ki so za vsakršnega od nas pomembni. No, da bi se pravzaprav takšno sprejetje statusa, rečemo temu odjemalca umetnine lahko zgodilo, bom te Rancierove teze povezal z nekaj koncepti, ki so v teoriji znani. Prvi koncept je koncept pripoznanja. Ne? To je pravzaprav znotraj politične filozofije dokaj znan koncept. Jaz ga bom zelo na preprost način poskušal pojasniti. Ko govorimo o ustreznem, pravičnem pripoznanju, to pomeni, da recimo v tem našem polju, ne, ki ga, o katerem tudi danes govorimo, odjemalca umetnine ne podcenjujemo, mu ne vsiljujemo svojega pogleda na umetnino, ampak ga spodbujamo k lastnemu doživljanju, interpretaciji in ustvarjanju pomena z vidika njegove življenjske zgodbe. Spravi, pripoznati pomeni sprejeti nekoga v komunikaciji kot pravzaprav kompetentno ali pa nezmožno bitje. Ne. Potem se pravzaprav ustrezne oblike pripoznanja ločijo od neustreznih. No, drug koncept, ki se mi zdi tudi izjemno pomemben, je koncept zavedanja ontološkega pomena zgodb, naracij, ki jih implicira vsak stik z umetnino. Tukaj bom par stvari poskušal predstaviti preko avtorjev, ki so tu zgoraj navedeni. Med drugim pravzaprav pravijo, da je vsaka človeška eksistenca življenje, ki išče neko naracijo oziroma zgodbo. In to ne samo zato, ker si prizadevamo odkriti vzorec, da bi se uspešno spopadli z izkušnjo kaosa in zmede. Naracija je pomembna tudi zato, ker je vsako človeško življenje vedno že neka implicitna zgodba. Smo torej bitja, ki se rodimo in umremo, to daje našim življenjem časovno strukturo, zato iščemo neke znake pomena v preteklosti, to je vezano na spomine, in prihodnosti, to je vezano seveda na neke projekcije. Zdaj, zgodba je pomembna tako za odraslega, kot za otroka. Odraslemu omogoča konstrukcijo identitete, iskanje in najdenje osebnega smisla, o tem je bilo danes veliko govora, ohranjanje in osmišljevanje zgodovinskega spomina, ko gre za odnos do preteklosti, kolegica iz muzeja je prej o tem veliko povedala, soočenje s potlačenimi vsebinami osebne zgodovine in pa tudi seveda pomembna je zakrepitev moralne zavesti. Irski filozof Richard Kearney med drugim zapiše v svoji briljantni knjigi o zgodbi takole, ko nas nekdo vpraša, kdo smo, mu povemo svojo zgodbo. To pomeni, da premislimo svoj sedanji položaj v luči preteklih spominov in ciljev za prihodnost. Svoj sedanji položaj interpretiramo glede na to, od kod smo prišli in kam smo namenjeni. In to početje nam daje občutek sebstva kot narativne identitete. Se pravi, posameznik, ki ni sposoben pravzaprav iz svojega življenja ustvarjati neko refleksijo, neko zgodbo, pravzaprav je posameznik brez identitete. Nima tomu onemogoča stik z preteklostjo in hkrati mu onemogoča pravzaprav stik z svojimi željami, pričakovanji, cilji. Paul Ricoeur je zadevo povedal še nekoliko drugače. Ricoeur je bil mentor Kearneyju pri doktorskem študiju, tako da so njuna stališča zelo sorodna. Takole pravi, življenje živimo, medtem ko zgodbe pripovedujemo. A rečemo lahko, da je neizpovedano življenje manj bogato kot izpovedano.
Kajti izpoved odpira življenju perspektive, ki niso dostopne navadni percepciji. Seveda, ustvarjati zgodbe na podlagi lastnih izkušenj, to je posvečeno delo za umetnike. Ampak umetnina svojo zgodbo, ne, kar se meni zdi pomembno, lahko pravzaprav nagovori vsakega, ki je ljubitelj umetnine, da mu da košček pravzaprav pri konstruiranju njegove lastne zgodbe. In ko to naredi, takrat smo jo ponotranili. Ne, ne njega objektivnega sporočila, ampak smo jo pravzaprav vzeli na se in iz nje ustvarili pravzaprav neko svojo rešitev. Seveda, zgodbe so še bolj pomembne za otroke. Tukaj navajam Vivian Gustin Pelly, ameriško pedagoginjo, vzgojiteljico za predšolske otroke, ki je pravzaprav naredila posebno metodo vzgojnega procesa, ki je v celoti zgrajena pravzaprav na zgodbi. Za njo je pripovedovanje zgodbe, ki jo pripoveduje otrok, in pa dramatizacija te zgodbe, ko mora otrok povabiti svoje vrstnike, pa tudi odrasle, da mu pomagajo to zgodbo uprizoriti, pravzaprav temelj vsega učenja. Pravzaprav vse druge cilje predšolske vzgoje je na nek način integrirala v to metodo. Poglejte, kaj piše. Otrokove zgodbe so literatura, otrokova igra je njegovo življenje. Otroci se vedno vidijo znotraj zgodbe. In prijatelj postaneš, ko prevzameš vlogo v igri bližnje osebe. Otrok je zares sprejet v skupino, ko ga otroci vključijo v svoje zgodbe in dramatizacije. Se pravi, v trenutku, ko damo nekomu priložnost, da ustvarja svojo zgodbo, da jo tudi igra z svojimi bližnjimi, pridemo pravzaprav do neke situacije z izjemno pedagoško vrednostjo. Zato tudi v teh, recimo, programih galerijske pedagogike, ne, se mnogo krat omeni ta igrivost kot nek način, s katerim pravzaprav zvabimo gledalce recimo v neko interakcijo, ki jim lahko umetno zares približa. No, zadnja tema, ki bi se dotaknil, je pravzaprav ta, da menim, da je pravzaprav zgodba in umetnost pomembna zaradi tega, ker nas sooča z neko drugostjo, z nekim hendikepom, z nečem nam nejasnim, nevidnim v naši lastni identiteti. In brez, da se soočimo s temi, Jung bi rekel, senčnimi platmi svoje osebnosti, ni osebnostne rasti. Ne? Umetnina, ki pravzaprav nas provocira, da začnemo preizpraševati tiste včasih potlačene, včasih vsebine, o katerih pač nikoli ne razmišljamo, ker smo zautomatizirali določene reakcije, tista umetnina je prava umetnina. Takole sem to opredelil, če je dolžnost umetnosti dati glas tistim, ki ga nimajo, je zgodba o drugosti tisto umetniško dejanje, ki nas gledalce oziroma poslušalce napotuje k premisleku po lastni drugosti. Šele ob srečanju z drugostjo v pripovedi bližnje osebe se namreč lahko zavemo in pripoznamo lasten interpretativni položaj, če smo jih seveda pripravljeni prisluhiti. Mogoče tu samo še ena drobna misel Richarda Kearneya. Danes je bila nekajkrat omenjen pojem katarze kot tistega presežnega, ki je značilno za umetniško izkušnjo. Kearney v svojem delu pravzaprav nekje zapiše, da je umetnost lahko sprožilec katarze, ne, za razliko nekih drugih dejavnosti, ki te moči nimajo. Pravzaprav zaradi tega in takrat, ko neko težko vsebino, ne, dovolj približa in hkrati jo ohrani na dovolj varni distanci. Ne. Zakaj to govorim? Ker direktno soočiti se s tistim, kar imamo potlačeno, kar nas žuli, ne, je praktično nemogoče. Včasih nam to uspe, večinoma ne. Ne. Če to prepoznamo v neki sugestivni podobi, vsebini v naši bližini, v neki zgodbi, nas bo to nagovorilo. In to nam omogoča pravzaprav tisto varno distanco, ki jo tudi umetnosti v svoji terapevtski funkciji uporabljajo. Se pravi, lažje je soočiti se z neko travmo, s tem, da nek prizor zaigram, kot da pravzaprav si zelo natančno vizualiziram tist traumatičen dogodek.
In ta bližina in hkrati zavedanje, da to ni čisto zares, da to je nekoliko udaljeno, je ta magičnost, pravzaprav, ki jo vse kot možnost nosi umetnost. No, zdaj gremo pa na primere. Prvi primer običajno razlagam kot primer oziroma dokaz, da je predšolski otrok sposoben takšnega katarzičnega odnosa. Danes bom pravzaprav za to uporabil drugačen konceptualni okvir, bom rekel, da je to primer, ko doživetje določene umetnine postane pravzaprav emancipatorična praksa. Zdaj vsak v takih primerov, ko imamo opravka z nekim otrokovim izdelkom, običajno zahteva vsaj nekaj malega razlage. Tu gre za zgodbo, ko je ena od vzgojiteljc v vrtcu, ker smo delali projekt Kulturno žlahtenje, prinesla med otroke razne umetniške reprodukcije, med drugim tudi ta Munkov krik. No in ena petletna deklica, ko je to sliko zagledala, jo je hitro smuknila in začela po njej nekaj čarati. Ne? Se pravi, nastala je ta packa. Drugi otroci so jo zatožili, da je vzela brez dovoljenja in uničila list in tako dalje. Sama pa kljub temu, da nikoli ni pravzaprav da navajena na tak način reagirati, se začuda pravzaprav ni počutila krivo, ne? Ampak je vzgojitelj si preprosto rekla, lej, to je zdaj moja slika, dejo ti v mojo mapo, v portfolio, ne? In zadeva je bila za njo končana. Ne pa tudi za vzgojiteljstvo, ker vedenje je bilo skrajno nenavadno. Ne? No, vzgojitelj se je počakala na trenutek, ko se je ta punčka igrala sama, šla k njej in jo poskušala z vprašanji ugotoviti, kaj je ozadje te zgodbe. Ne? Najprej je vprašala, kaj si pa prej narisala na tisto sliko. Ne? In tekrat se je rekla, da je narisala šal. Ne? In zdaj spet seveda to nekaj dosti povedalo. Ne? In vzgojiteljica, ki je bila dovolj spretna, je vpraša, čigav pa je ta šal. Ne? In deklica je povedala, da je to šal od njene mamice. Ker je vzgojiteljica poznala okoliščine v družini, ker so nastajali hudo krizo v odnosih in je njena mama pred kratkim doživela živčni zlom, ne, je bilo jasno, da je ta deklica pravzaprav po pogledu na Munkov krik, da kak zvizualizirala to konkretno situacijo, ne, jo pravzaprav tisto del te travme pozunanila, kar je omogočilo seveda potem vzgojiteljici, da je z njo s pomočjo dodatnih iger začela pravzaprav na nekem varnem območju razgrajevati pravzaprav te tragične dogodke. Zdaj, kaj se tu zgodi? Vidimo, da pravzaprav vredo, tukaj je slučajna nesel, da seveda vzgojiteljica, tudi če bi hotela, ni imela časa, da bi prinesla sliko in jo začela razlagati, čeprav tudi drugače tega ni počela. Ne? Se pravi, ni namen tega, da otroko predstavimo neke primere vrhunske umetnosti, zato, da jim razložimo, kaj ta slika govori, ampak predvsem, da s temi primeri odpiramo čute za možne pomene, ki so skriti v tej umetnini in če se ti pomeni pravzaprav dotaknejo potreb, otroka, ki to sliko gleda, takrat bo prišel do tega kontakta. Ne? Če je tematika pravzaprav stran od njegovih življenjskih izkušenj, se preprosto to ne more zgoditi. Se pravi, otrok na ta način spostavi stik z umetnino, ozavesti lasten položaj, ko naracija umetnine poveže svojo življenjsko zgodbo. Kakšna pa je tista slika? Tako? Kakšna je tista slika? Kaj je tista? Munkov krik, pardon. To je grafika barvna z eno tako figuro na mostu, ki pravzaprav ima grimasa enega takega strahovitega krika. Statična figura. Se upravičujem, ker nisem razložil same slike. No, drug primer je primer pravzaprav umetniške izkušnje, ki je nastala pravzaprav s tem, da je bila spodbujena z poznavanjem podobnih umetniških izkušenj.
Otroci so hodili v Narodno galerijo, spoznavali so se z impresionističnim slikarstvom in seveda so se tam tudi veliko pogovarjali o ne samo tehnikah, kako so impresionisti seveda slikali svoja dela, predvsem pravzaprav za to osnovno filozofijo. Kaj je bil osnovni pomen impresionistov za takšen način izražanja? No, po teh obiskih kar nekaj časa mine, se otroci enkrat igrajo z baloni na igrišču in nekdo od njih pravzaprav opazi te barvne kontraste, ne, in na glas izrazi svojo misel, če bi bili pa mi impresionistični slikarji, bi pa to sigurno hoteli naslikati. Ne. Ker za njih je bila impresija pravzaprav ujet nek trenutek v neko likovno formo. Zbiteljica je slučajno to zaznala, ne, in rekli, ja se vam, da to lahko naredite. Ne? In iz te pobude pravzaprav je potem nastala ideja, da so najprej ustvarili eno tako inštalacijo, se pravi, nekako so balone pritrdili, jo opazovali, tudi fotografirali in potem je na podlagi tega opazovanja nastala ta slika v akrilu, izjemno pravzaprav tudi likovno dobro speljana. To so baloni, ja. Naslikani so kot rdeče packe na rumeno-zeleni podlagi. Se pravi, otroci so mešali barve, da so prišli pravzaprav do odtenko te travne podlage in pa so na njo potem naslikali rdeče balone. No, tukaj vidimo, da lahko otroku navdušenje, da neko umetnino spodbudi tisto, če mu rečemo ontološki angažma za lastno ustvarjanje. Pri čemer intenzivno estetsko doživetje v njem zbudi željo in zmožnost za uživanje v lepem. Ne? To je Aristotelov koncept. Ne? Marsikdo bi verjel, da je to uživanje v lepem nekaj, kar je rezervirano za redke odrasle ljudi. Ta primer dokazuje seveda, da se tudi otroci lahko seveda navdušijo pravzaprav na čisto pravzaprav estetskimi fenomeni, ki nima pravzaprav nobenega nekega dodatnega pomena. Tretji primer je primer, ki je nastal v okviru projekta Urbana umetnost. Tukaj smo sodelovali z umetnikom Mihom Artnakom. Otroci so se seznanjali z številnimi oblikami pravzaprav te urbane umetnosti in med drugim seveda tudi z grafiti. In prvo ustvarjanje je seveda potekalo v območju vrtca, s tem, da so otroci pač potem poskušali naslikati podobne zadeve, recimo na vrtčarskem dvorišču. No, ena od skupin teh otrok, ki jo je silno zanimala ekološka tematika, pa s tistim svojim grafitom v bistvu na tleh, ne, na igrišču, nikakor ni bila zadovoljna. Ne. Začeli so negodovati, da pravzaprav to ni tisto te pravo, da so poskušali izraziti, kako oni vidijo ravnotežje med urbanimi in naravnimi elementi v mestnem okolju in seveda, da tudi gre za neko sporočilo, ki bi ga želeli pravzaprav tako kot pravi, ne, art street umetniki, prenesti v javnost. No, ker smo seveda tudi to njihovo pobudo zaznali, smo prišli na idejo, da jim omogočimo, da pravzaprav v mestnem okolju ustvarijo to svojo idejo tako, kot jo vidijo. In nastala je ideja o virtualnih vrtovih, se pravi o nekih naravnih oazah v urbanem okolju. Tu sta dva izdelka od treh, ki sta nastala takrat na obrobju mesta Metelkovo, se pravi Skvota. Na obeh sta pravzaprav cvetlična vrtova, eden ima rože v belo-rdečih tonih, drugi pa v rumeno-belih tonih. Skratka, gre za zelo podoben motiv, s tem, da sta vizualno pravzaprav upodobljena. Tisto, kar je mogoče še zanimivo, je, da grafiti ne segajo samo na steno, na podlago, ampak se nadaljujejo tudi na pločniku, se pravi, v horizontali. Nekateri od vas veste, kaj se je zgodilo s tem dogodkom. Ob tem, ko so otroci slikali tretjega od grafitov, je prišlo do prijave zaradi uničevanja kulturne dediščine.
in iz strahu, da se bo iz tega iz tim nekaj hudega, je nekdo naročil, da se, ti, da se ta grafit odstrani, najprej tisti, ki je bil na fasadi. Danes seveda dobenga v teh grafitov ni več. Te stene so zelo, zelo lepo sivo betonsko barvo ponovno obnovljene v prvotno stanje. To priča o tem seveda, da kritični glasovi, tudi če gre za predšolske otroke, niso najbolj dobro razumljeni in tudi zaželjeni. No, ampak zgodba ima tudi svetlo plat. Ne? Vrtec Vodmat je naknadno tudi zaradi tega projekta in podobnih tudi dobil državno nagrado za, za izjemne dosežke, kar pomeni, da je vsaj del strokovne javnosti prepoznal pravzaprav to kot eno, eno vredno početje. Lejte, rekel smo, Poranciero je bistvo emancipacijo možnosti izstopa iz nekega družbenega, političnega reda. Ne? Vsa, ki ga lahko povzroči z nekim kritičnim sporočilom in pa seveda, ki ga povzroči tudi gledalec, če si vzame čas, da ga umetnina nagovori in da seveda ne, dekonstruira seveda določene družbene probleme. Tudi tukaj se je zgodilo ravno to, da so otroci zavzeli javni prostor in v njem posredovali pravzaprav eno od svojih sporočil. To se je lahko zgodilo prvič, ker jim je pravzaprav soočenje s takimi praksami dalo orodje, da so v spoznanem tem ontološkem angažmaju, tem pravzaprav, da so izrazili svojo vizijo prostora, ne, kakšne bi želeli živeti, želeli pravzaprav videli, da se da in želeli posredovati pravzaprav neke širše javnosti. Seveda se to se je zgodilo tudi zaradi tega, ker so bili pripoznani kot skupina, ki je zmožna oblikovati tako družbeno kritično sporočilo in ga tudi v neki primerni estetski formi posredovati naprej. Lahko rečemo pravzaprav, da so bili pripoznani kot emancipirani subjekti. To ne pomeni, da se v tem procesu nadaljno učenje ni dogajalo, pomeni pa pravzaprav, da izhodišče tega procesa ni bilo, da moram nekaj najprej znati, zvedeti, da sploh lahko z nekom komuniciram, ne? Da je bilo izhodišče pravzaprav njihova možnost, da povejo svoje stališče, da so slišani, da je to stališče sprejeto kot neko stališče, ki ima nek pomen, ne? In seveda nadaljna umetniška praksa jim je omogoča, da so seveda to stališče poglobili, ga prenesli naprej, doživeli pravzaprav neko družbeno lego, ki je pravzaprav ben pouk državljanske vzgoje v učilnici ne more sproducirati. Kaj smo videli za emancipatoričen stik z umetniškim doživetjem, so potrebni trije pogoji. Prvi smo rekli, je pripoznanje odjemalca, pa tudi ustvarjalca umetnine kot zmožnega, zmožno bitje. Drugo, spodbujanje obeh, da izpoveta svojo zgodbo, oziroma da zgodbo, ki jo sporoča umetnina, povežeta z svojo lastno življenjsko zgodbo, s svojimi lastnimi potrebami. In tretji, ne, ta, da pravzaprav umetnina lahko razkrije bistveni element osebne zgodbe. Se pravi, tisto, kar običajno umanka, ker smo potlačili, ker ni vedno prijetna izkušnja, je tisto pravzaprav, kar moramo vsaj poskušati doseči, da bi lahko govorili o nekem razvoju, nadaljnem razvoju identitete. Če tega ne počnemo, pravzaprav sicer ves čas nekaj počnemo, ampak se vrtimo v krogu, capljamo na mestu. Ne? To je mehanizem pravzaprav, ki omogoča osebnostni razvoj. Takole je isto misel izrazila ena od španskih igralk v intervjuja, ki je bil pravkar objavljen v Svobodni prilogi Dela, je bila Viktorija Abril. Seveda ona ima v mislih igralsko vlogo, zapisala je oziroma povedala je, ko se z vlogo približaš gledalčevi notranjosti, se lahko zgodi samo za hip, da boš ostal v njegovi glavi zavedno. In to je čarovnija filma. Zato ni pomembno, kaj sem hotela povedati skozi to vlogo. Ta film. Pomembno je, kakšno eksplozijo fantazij,
san ta film sproži v gledalcu. Ne? To je tisto, pravzaprav, kar naš razvoj, naše osebno spraševanje požene naprej. Sklep. Prej sem začel, da opredelitev učenja na način, kakršnega poskušamo udejanjati v projekti vzgoje s pomočjo umetniške izkušnje, nekako ni podobna šolski realnosti. Da je krivec za to seveda dejstvo, da otroke, mladostnike, pa tudi mlajše odrasle, pa tudi starejše odrasle, takoj ko se znajdemo v vlogi pedagoga ali andragoga, jemljamo pravzaprav kot tiste še nezmožne in mi smo tisti veliki, ne, fantomi, ki jim bomo omogočili dostop do neke resnice. Zato tudi v svojem tekstu, ki bo objavljen v časopisu za kritiko znanosti, pravim, da so bili otroci in najbolj so še pravzaprav pripoznani kot še nezmožni posamezniki, kot nekakšna hendikepirana bitja. Konec koncev za nič drugega ne gre. Se pravi, bitja, ki zaradi pomankanja intelektualnih zmožnosti, pa tudi zaradi sebičnega ustrajanja na zadovoljevanju trenutnih potreb, potrebujejo discipliniranje, vodenje, usmerjanje, razlago. To so ključni pojmi pravzaprav klasične pedagogike. Ko pa jih z upoštevanjem Rancierovega aksioma o enotnosti inteligenc dvignemo na raven emancipiranih ustvarjalcev ali gledalcev ali poslušalcev umetniških dogodkov, takrat njihova dejavnost dobi status emancipiranega dejanja, v njej pa se odpre prostor za izkušnjo tistega najbolj pristnega, če mora sam raven presežno, transcendentno, to je za izkušnjo človekove svobode. Hvala lepa. Hvala, dr. Robi Krofič. Ponovno imamo zle nekaj minut za razpravo, za vprašanje in vidim, gospod Črtomir Fredi že kupuje roko. Robi, hvala za izvrstno predavanje. Jaz bi to okostenelo pedagogiko vzel v brano toliko, da vsaj nekaj let zdaj profesori na pedagoški fakulteti poskušamo uvesti to doktrino oziroma to zavest, da se otrok ne uči risati, da otroci znajo risati. Da je jedro našega pouka v tem, da bi usposobili odrasle, kaj se dogaja, ko otrok riše in kaj pomeni to, kar otroci delajo. No, me veseli, ker naša izkušnja za eno od dokaj eminentnih institucij, ki se ukvarja z pripravo otroka na umetnostno izražanje, pred nekaj let je bila ta, ne, da ko so naši otroci, ki so sicer risali izvrstne portrete, ne, najprej bili podučeni, kako se nariše obraz, jajc, križ, ne, in potem se dotik nastrelijo posamezni organi, da temu tako rečemo. Ne. In njihove risbe so potem postale popolnoma brezoblične. In trajalo je nekaj mesecev, da so se vrnili nazaj k tisti spontanosti, s katero so ustvarjali prej. Mogoče še kakšno vprašanje? Maybe some questions from our lecturers? Osumstvo? Aha, imamo še koga, Marko? Ja, moje vprašanje bi se našel pa na predavatelja, pa na Pringles Betane, ker se zgodil en dogodek v sami galeriji Tate, ne, kjer ta starša pač bila z otrokom na razstavi, pa sta pač ta otroka poškodovala eno 10 milijonov vredno umetnino. In potem so se razvile razne razprave o tem, ali otroci sploh lahko dojemajo, ali kaj potrebujejo za to, da ali so lahko sploh tako mladih letih, recimo to govorim, zelo majhni otroci, vključeni v pač ogled muzeja. In kakšna je vloga starša pri tem, v smislu recimo permisivne vzgoje. Ampak ali ni, oziroma kakšne bodo pogoje, ne, da ta otrok lahko razvije en kritičen odnos, hkrati pa tudi je ustvarjalec in hkrati umetnik in pač
ima vse te dobrobit, ne, ker tisto, kar se zgodi na prvih letih, je pač ključnega pomena, da se otrok izgledi kot osebno, pa osebnost, pa kot izmišljajoče bitje. Kakšen je odnos, recimo, inštitucije, kot je Galerija Tet, pa tudi pač vaš pogled že bil, ampak še kakšno razmišljam, mogoče na to temo. Ja, pogledaj, mi smo se navadili pravzaprav, da ko govorimo o tem, kako naj je otrok vključen v neko tako umetniško dejavnost, ne, da vidimo predvsem, da more mahat, streljati neki pogled, ker takrat je aktiven. Ne. Pravi, če gleda z neke spoštljive distance, ne, v tej drži gledalca pravzaprav pa pasiven. Ne. Rensier ravno tam nic podbija. Ne. Sodobne umetnosti, ki verjamejo, da če ni odjemalc umetnine vključen v nek postopek umetniški, da ni aktiven, pravzaprav pravi so zgrešljive. Ne. Tradicionalno pravzaprav se od umetnosti pričakuje, da nagovarja, da provocira pravzaprav naše iskanje pomenov, ne. In to je tista pravzaprav najglobja doživljajska, pa tudi intelektualna aktivnost. Ne, mi smo med mnogimi projekti pravzaprav imeli tudi situacije, ko so starši otrok v vrtec prinašali dokaj dragocene predmete. Ne, recimo, ko smo imeli takih aktivnosti seznanjanje z drugačnost, ki je bil pravzaprav ta abstraktni koncept, otroci so spoznavali različne religije, kulture, tudi preko recimo nekih temov artefaktov, umetniških obrti in tako dalje, se je to prineslo v vrtec. Jasno razložilo, da so to trhki predmeti, da se z njimi ne manipulira, da treba biti pozorni, pazljiv. Ne? In niti slučajno se ni zgodilo, da bi se kdo spozabil kaj tanga. Ko so otroci recimo opazovali znano kofetarco, ne? Enoletniki, in jim je potem vzgojiteljica dala možnost, da pravzaprav tist položaj sami prepoznajo, ne? Da se usedejo na nek starinski fotel in da dobijo seveda v roko pravo, lepo porcelanasto skodelco z neko rjavo tekočino, ki seveda ni bila prava kava. Ne. Se tudi slučajno ni moglo zgoditi, da bi se kdo prerival, pa celo potem se pod praviloma ne zgodi tudi nesreča. Ne. Skratka, jaz tukaj ne vidim kakšnih velikih problemov. Ne. Res je pravzaprav, mislim, prav je, da se na to upozarja, ne. Da so stvari, ki so za roke in so stvari, ki so za uživati v njih pač iz neke varne distance. In to je naloga pedagoga, to je naloga starša. Starš je tisti, pravzaprav, ki bi moral primarno za to poskrbeti, seveda žal v recimo polodprtih prostorih, kot je tret, ne, ker ni nekih verik in ni nekih branikov, da se kdo ne bi spozabil, ne. Potem lahko prije do takih videov, da bi ga mogel komentirati dogodka, zakaj se je zgodil, kako se je zgodil, ne? Ali je to res stvar neodgovornih staršev ali če se drugega. Emily, would you like to add something? Yeah, if it would help. I think there are two things. Firstly, the incident that you were talking about was where parents let their child crawl on a piece of minimal sculpture. And from what I can gather, the other parents who were there were really outraged that they felt that it was really inappropriate that those parents had let their child do that. And I think what you say is absolutely right, Bobby, that I think that there's a certainly within our programs there's a real ambition for children to be as active in their learning as they can be, and the programs that we run for families are all about it being very child-led and about getting children very actively involved in creating their own artwork and responding very directly and in a very kind of active way. But I also think that we have a responsibility to also enable children to recognise when there's an object which has a particular sort of status as an art object, and that they need to recognise what that is. So I don't think
necessarily kind of climbing on an art object is actually going to help you learn about it. If there's no sense of why would you be climbing on it, is it an object that was designed to be climbed on? Is that what this what a piece of minimal sculpture is about, which it isn't. So I think it's a really complex thing, but I think it's not as simple as saying, yep, every artwork should be climbed on, nor is it a retreat back to we all have to stand in silence in the white cube and look at the art object. Hvala, thank you. Hvala.